Na Bledu so na občinski praznik slovesno odprli novi prizidek zdravstvenega doma Bled. Ob tem so pripravili bogat kulturni program in predstavili številne aktivnosti za izboljšanje in ohranjanje zdravja pod skupnim naslovom Dan zdravja. Za urgenco in dvema nadstropjama pediatrije, to se pravi otroškega dispanzerja, je velika pridobitev tako za občino Bled kot za občino Gorje, ki sta ustanoviteljica našega zdravstvenega doma in ne nazadnje tudi uporabnika. Pa vendar, to ni pridobitev samo za njiju, za naše občane. Jaz smatram novo urgenco na tem območju kot veliko pridobitev in varnost Slovenije, to se pravi vseh turistov, ki prihajajo na to turistično območje, vseh delegacij, ki jih tako radi vladniki Slovenije pripeljajo na konference na Bled. Mi smo pripravljeni tako s kadrom kot s prostori na Ministrstvu za zdravje in vladi pa je, da nas pravilno umesti v mrežo nujne medicinske pomoči in dežurne službe in da temu primerno potem doda tudi sredstva. Obstoječa stavba zdravstvenega doma Bled, ki je bila zgrajena leta 1967 za takratne potrebe zdravstva, je postala pretesna in nefunkcionalna. Novo so začeli načrtovati v času epidemije COVID-19. Gradnja in obrtniška dela, ki jih je izvedlo jeseniško podjetje Kovinar gradnje, so se začela oktobra leta 2022. Gradnja sodobnega prizidka s 793 kvadratnimi metri je bila dokončana v letu in pol. Še pomembneje, pravočasno so izobrazili nove specialiste družinske medicine kot tudi srednje in diplomirane medicinske sestre in tehnike. Mi smo že zelo zgodaj, že pred 10 leti vedeli, kaj se dogaja v Evropi, kaj se bo dogodilo ne nazadnje tudi v Sloveniji. Primanjkovati je začelo zdravstvenega kadra, predvsem zdravnikov, potem še medicinskih sester in zelo zgodaj smo se odločili, da postanemo sami mentori. Tako mi zdravniki kot sestre, mlajšemu kadru, specialistom družinske medicine in višjim medicinskim sestram in sestram. V tem času smo uspeli, imamo kader, imamo prostore in upam, da bo mlada generacija v lepih prostorih in v primerni količini dela potem uspela delati naprej. Pri tem ni nepomembno dejstvo, da so eni od redkih zdravstvenih domov v Sloveniji, kjer imajo vse občanke in občani zagotovljenega izbranega zdravnika. V vseh teh težkih časih se lahko z vami, z Gorenci, veselim res tega trenutka ob odprtju te pomembne pridobitve za Bled in okolico in zaželim vsem, ki bodo tukaj delali in vsem, ki bodo sem prihajali, da bi se v teh prostorih dobro počutili in da bi ljudje prihajali tukaj do svojega zdravja. To se zelo redko zgodi, to res kaže, da imate tukaj domačini radi svoj dom, da ga dojemate kot svoj dom in da kot svoj dom dojemate tudi ljudi, ki tukaj delajo. Sodobno službo nujne medicinske pomoči z dežurno službo so v novem prizidku umestili v pritličje z dovozom z glavne Prešernove ceste. Prostori za otroke in mladostnike s podpornimi službami pa so v dveh nadstropjih in imajo svoj ločen vhod na severni strani stavbe s parkirišča. Prostorsko so tako ločili urgentno medicino, pediatrijo in ostalo odraslo populacijo, ki ostaja v centralni stavbi. Sama stavba še ni dovolj, stavbi dajo dušo in pa besedo dom tisti, ki so tukaj zaposleni, zato verjamem, da bomo s skupnimi močmi jih lahko zadržali tule in da se ne bomo srečavali s problemi kot mnogi po Sloveniji. Naj bo tole ena od motivacij za to, da ostanejo tule ali da pridejo tudi novi. Skratka, veseli smo. Celotna investicija prizidka z gradbeno dokumentacijo, nadzorom in opremo znaša 2,46 milijona evrov. Od tega so gradbena in obrtniška dela stala 1,72 milijona evrov.
850 tisoč evrov je zagotovilo Ministrstvo za zdravje, za ostala sredstva pa je bil podpisan sporazum o financiranju z občinama Bled in Gorje. Ta pridobitev za našo občino Gorje je zelo, zelo pomembna. Vsekakor stalno skrbimo in smo stalno tudi soinvestitorji pri vseh nujno vzdrževalnih in pa investicijskih delih zdravstvenega doma Bled in vesel sem pravzaprav, da imamo zdravstveni dom Bled v tako dobri kondiciji in pa tako lepo, moderno in pa z vsemi napravami, ki so v sedanjem času potrebni za nujno medicinsko pomoč potrebni, da jih tudi mi kot občina Gorje sofinanciramo. Status urgentne in dežurne službe zdravstvenega doma Bled tudi v prihodnje ostaja takšen kot do sedaj. Trenutno je status tak, kot je bil do sedaj. Kljub temu, da je država oziroma Ministrstvo za zdravje dodelil na Gorenjskem dva dodatna satelitska urgentna centra, to je satelitski urgentni center v Kranju in pa v Škofji Loki, ki seveda še nista že zaživela. Treba je urediti prostorske in pa kadrovske kapacitete. Tukaj na Bledu je trenutno pod takimi, deluje nujna medicinska pomoč pod takimi pogoji, kot je delala do sedaj. Se pravi, zagotavljamo tako dežurno službo 24 ur na dan na območju občine Bled, v Bohinju pokrivamo v rednem delovnem času, v okviru rednega delovnega časa, popoldan v času turistične sezone, popoldan je turistična ambulanta in pa seveda vse sobote in nedelje v Bohinju dežurna služba. S tem mnogo razbremenimo v bistvu dežurno ambulanto na Bledu. In to se naj ne bi spremenilo? Najmanj, kot je nam je na neki način obljubljeno, bo zdravstveni dom Bled pridobil nujno reševalno vozilo, to je v sestavi diplomiranega zdravstvenika in pa zdravstvenega tehnika voznika in pa po vsej verjetnosti voz, to pomeni vozilo urgentnega zdravnika, tako kot bo deloval na področju Jesenic, zdravstvenega doma Kranj in pa zdravstvenega doma Škofja Loka, to pomeni srečevalni sistem, da prvo na kraj nesreče odide reševalno vozilo z diplomiranim zdravstvenikom, zdravstvenim tehnikom, po potrebi se mu pridruži zdravnik, vkolikor je stanje tako resno, se zdravnik skupaj z reševalno ekipo odpelje do najbližje bolnišnice, vkolikor pa stanje ni tako resno, da lahko to intervencijo opravite sama dva reševalca, same dva odpeljeta, on se pa čim prej vrne nazaj v bazno dežurno ambulanto in je na voljo ostalim bolnikom. Zdravstveni dom Bled je ta dan na široko odprl svoja vrata. Njegovi prvi obiskovalci, prav tako pa tudi zaposleni, pa so bili nad novimi prostori navdušeni. Pravim, da je to zelo velika pridobitev za Bled, zato ker smo turistično mesto, vsekakor pa tudi za domačine. Torej, mi smo itak ta prvi, ne? Ampak zelo, zelo lepo, jaz imam zelo lep vtis, moram reči, da so se zelo potrudili. Vsi sodelujoči, od zaposlenih do gradbincev, do direktorjev, do zdravstva, skratka vsi, no, zelo, zelo lepo. Naj nam dobro služi. Mislim, da je to res velika pridobitev za vse občane. Prostori so krasni, lepo poslikan, svetli, tako da bo dobro. Mislim, da imajo dobre pogoje tudi zdravniki in pa sestre za delo. Jaz mislim, da je to zelo velika pridobitev za Bled, predvsem, ker mislim, da so bili zdaj v tesnenih prostorih in da bodo s tem pač razbremenili tiste zdravnike, ki so v teh prostorih delali, bodo lahko te nove pridobitve uporabljali za bolj kakovostno delo. Predvsem pa verjetno to bolj kakovostno delo z mlajšimi in starejšimi. Prostori za otroke in mladostnike v prvem in drugem nadstropju so opremljeni tudi z ilustracijami že pokojne akademske slikarke Melite Vovk z Bleda, ki jih je iz mamine bogate zapuščine podarila akademska slikarka Ejti Štih. Ordinacija, v kateri stojimo, bo v prihodnosti vaša domača, če lahko rečemo, kaj pravite na to novo pridobitev? Ja, smo zelo zadovoljni, lahko rečem navdušeni, ker prostori so res lepi, prostorni, funkcionalni, tako da se že zelo veselimo, da začnemo delati tukaj. Smo zadovoljni, da je pač neka nova pridobitev. Zdaj jaz bom delala kot družinska zdravnica tudi v urgenci, tako da v bistvu v spodnjih prostorih.
Tako da upam, da se bojo obnesel. Všeč mi to, ker imamo mogoče malo več prostora za paciente, ki bojo na kakšnih infuzijah. Tako da zdaj s časom bomo pa videli, ali rabimo še kakšne posodobitve oziroma če bi treba še kaj izboljšati. Tako da. Načrtovanje novega prizidka je bil ves čas precejšen izziv, zato je veselje našega naslednjega sogovornika razumljivo. Zelo sem vesel, da je do tega prišlo. Začeli smo še pred covidom. Cela vrsta problemov je bila kot vedno, tudi sosedi, z eno je šlo dobro, z eno malo teže, ampak končni rezultat je perfekten. Upam, da bo koristil vsem in to še ena krasna stvar, ki je na Bledu, zato ker je tu tudi kraj, kamor mrzdo samo sem v Slovenijo sploh pride in dobi en drug vtis v naši deželi. Mislim, da je to za Bled in gorje zelo velika pridobitev, kajti tukaj niso samo domačini, so tudi tujci, ki na dopustu rabijo svojo pomoč. In tako, da ne bo treba ne vem kam hoditi, ampak bodo vse na enem mestu dobili. Upam, da ne bo treba nikoli notarjeti, če bo pa zadovoljstvo. Mislim, da imamo nekaj tazve na Bledu. Do 1. maja, ko bodo začeli delovati v novih prostorih, jih po besedah magistra Leopolda Zonika čaka še selitev v nove prostore in preureditev izpraznjenih prostorov v centralni stavbi, v 3 nove ambulante družinske medicine ter v prostor za referenčne sestre. Dobar dan, doktor Tolkar. Pozdravljeni, gospod Jopar Toni Meža. Se sliša, da ste v redu? Zelo v redu, imam samo en problem. Nihče mi ne more dvigati pritisk, niti občani, niti investitorji. Kaj če znaš? Ja, to mi je zelo enostavno rešeno. Vare, pridite, pa vam ga makribeni. Zavirjo smen, recimo. Dogovorjeno. Hvala lepa.